Veste, če niste prepričan vase, da noben zid ni tako debel, da ga z glavo ne morete prebiti, potem niste za podjetništvo. Dan danes je podjetništvo bolj kot kdajkoli podobno vrhunskemu športu. Drugi so lahko vsi, prvi je samo eden. In to smo si mi vedno postavili za pogoj, da uspeh da, ampak ne za vsako ceno. Ne na račun zaposlenih, ne na račun kupcev, dobaviteljev in tako naprej. In če si postaviš cilje previsoko, pravim jaz, ker visoko postavljene cilje danes imajo vsi, ampak če si postaviš previsoko, da daš dejansko vsako kapljo svoje energije v to, da jih dosežeš, potem lahko računaš, da boš prvi. Vsa moja ekipa zaposleni so se zavedali, da spreminjamo letalstvo, da spreminjamo standarde, da delamo nekaj, kar drugi ne morejo, čeprav imajo milijarde. Smo mi to delali z zelo majhnim denarjem, da smo bili lahko ponosni na to in da je bila to, bom rekel, da je bil to skupen uspeh. Jaz sem vedno rekel, če smo mi zmagali na nasi, ni to stvar samo inženirjev, ampak je stvar tudi tistega, ne vem, šoferja, ki je letalo varno pripeljal do koprskega pristanišča, zato da je lahko šlo v Ameriko in tako naprej. Uspeh je vedno kolektiven in zaradi tega sem jaz to tako razumel in tudi organiziral podjetje. Ne nazadnje, polovico zaposlenih je vedno imelo večjo plačo kot jaz, zaradi tega so si jo tudi bolj zaslužili. Ne? Ampak to je tisto potem, da če zaposleni vidijo, da ne izčrpavuješ podjetja, da verjameš fajn, potem se oni tudi tako obnašajo. Mi nismo nikdar imeli ključavnice v podjetju, pa v 30 letih ni bilo nič ukradenega.